Klicali so ga gospod četrto mesto, na to pa je februarja na svetovnem prvenstvu s srebrom in bronom skočil med najboljše. Peter Prevc, športnik leta. V bistvu sem malenkost lahko ponosen sam na sebe, ker te obilice odličnih vrhunskih športnikov v Sloveniji, da so ste novinarji izbrali prav mene in sem hvaležen. Samo 2 milijona nas je, pa imamo toliko uspešnih športnikov. Glede na to, da smo kot hlapčevski narod mogli veliko delati, mislim, da nam je to ostalo in da zato lahko trdo treniramo. Po uvodnih 9 tekmah nove sezone je skupno 16. Zadovoljen? Nisem bil najbolj zadovoljen. Upal sem, da bom več iztržil, ampak se naziram več nazaj, gledam naprej. Za novoletno turnejo s kolegi trenirajo v Kranju in v Planici, dela predvsem na mirnejšem odskoku. Preveč vključujem zgoren del telesa in se pravi pol sile ne gre toliko noge in to je zdaj to, kar je treba zboljšati. Če bo skakal kot na zadnji tekmi v finalu, bil je 8., lahko poseže po najvišjih mestih.